Lepo pozdravljeni, moje ime je Edvard in dobrodošli v tem videu. Krizni časi so pred nami oziroma se odvijajo prav v tem trenutku, ko se Bitcoin odloča, ali bo šel gor ali pa bo šel dol. Kljub vsemu sem še vedno optimističen, zdaj zakaj? Zaradi enega preprostega razloga, ker zgodovina se ponavlja. Namreč, pri analizi določenih kriptovalut je najbolje, da se pogleda nazaj v preteklost, kaj se je z določeno kriptovaluto dogajalo in na ta način imaš torej neko perspektivo, neko široko sliko, kaj lahko od določene kriptovalute pričakujemo. Bitcoin je v tem trenutku, torej na enem takem vrhuncu bil pred nekaj časa, en mesec in pol nazaj pri 20 tisoč ameriških dolarjev. No in temeljito sem si ogledal, kaj se je dogajalo z Bitcoinom leta 2013, ko je Bitcoin stal torej 1200 ameriških dolarjev in kot vemo je takrat v bistvu Bitcoin dosegel vrh. No in sedaj v tem videu bomo primerjali, kaj se je dogajalo takrat in kaj se dogaja danes in na podlagi preteklih dogodkov bomo torej nekak na nek način lahko sklepali, kaj se bo v prihodnje dogajalo. Zraven tega bom v tem videu z vsemi vami torej javno delil tudi en namig ene kriptovalute, ki je pa doživela že 3 cikluse in pred njo je tudi 4. ciklus. Torej obeta se nam pri tej kriptovaluti en krasen zaslužek v prihajajočem mesecu, mislim da, mesecu in pol, nekaj podobnega. Na podlagi te kriptovalute vam bom najprej torej poskušal demonstrirati pričakovanja, torej kaj se dogaja, kaj se lahko pričakuje in boste videli, kako se v bistvu vsi ti vzorci preteklosti potem odražajo v sedanjosti. No, predlagam, da kar pričnemo in da si pogledamo to kriptovaluto. Zdaj, za katero kriptovaluto gre? V tem video ne bom govoril, ker ta video je javen, namenjen v bistvu vsem Slovenkam, vsem Slovencem. Ste pa lahko torej, pri tej kriptovaluti, če želite zvedeti, za katero kriptovaluto gre, pa se preprosto prijavite na spletno stran kriptoklub.com, link se nahaja pod tem videom in za katero kriptovaluta gre, kot vidimo tukaj, ima potencijala v bližnji prihodnosti 1169%, boste zvedeli v zaprti Telegram skupini, do katere imate dostop, vkolikor se prijavite, torej na spletno stran www.kriptoklub.com. No, če še vam to pokažem, samo malo. Torej, ko pridete na to spletno stran, imate tukaj en obrazec, kjer se lahko prijavite na brezplačne nakupne in prodajne signale. Torej, vnesete svoje ime, vnesete svoj email naslov in že v naslednjem trenutku boste prejeli na svoj email naslov, torej nakupne in prodajne signale, med drugim pa tudi signal za to kriptovaluto, katero bom sedaj tudi zraven Bitcoina obdelal. No, pa pojdimo nazaj na to kriptovaluto. Torej, kot lahko vidimo, gre za kriptovaluto, ki ustvarja nekakšne super špice od časa do časa. No in kot vidimo tukaj, na samem začetku se je zgodil en vrh, potem je sledila konsolidacija, padec, potem se je začelo vzpenjati nazaj gor, torej tukaj v tem delu se je nekje pričel novi življenjski ciklus, in potem je prišlo do nekega vrha, zatem je sledil padec in zatem pa skokovit, torej skok navzgor in potem seveda skokovit skok istočasno navzdol. Zadeva, poglejte, se je na isti način ponovila točno tukaj, ne, malo kasneje. In kot vidimo tukaj, če povežemo ta dva vrhova, je ta tretji vrh, v bistvu nekak sovpada, ne, in kaj sedaj lahko pričakujemo, torej, če povežemo te tri vrhove, ne, lahko pričakujemo vrh, sedaj tukaj zgoraj.
No, ta kriptovaluta se v tem trenutku nahaja tukaj spodaj. Sedaj čakamo, v bistvu jaz že imam to kriptovaluto kar nekaj časa na radarju, namreč čakam, da prebije to rumeno trend linijo padanja, ki je že kar en mesec dni in pol v veljavi. No, in kot vidimo tukaj, smo isto, ko se je ta trend linija prebila, je sledil skokovit vzpon na vrh. Ista zgodba se je zgodila tukaj. In kot lahko vidite iz tega, dejansko kaj nam priča ta graf, nam priča o tem, da se zgodovina pri vsaki kriptovaluti ponavlja. Tako kot se ponavlja tukaj, lahko potem seveda upravičeno na nek način pričakujemo v naslednjih nekaj dneh, naslednjem mesecu, torej en taki velik spon od tod do tod gor oziroma 1169%. Druga stvar, kar nam je pri tej kriptovaluti je tudi silno zanimiva, lahko vidimo tole, to spodno vijolično linijo, namreč, da se vrednost vedno približa nekje do nje, ne, torej tudi tukaj se je približala, tudi tukaj se je približala, ne, torej, da je dno te kriptovalute vedno na nek način enako. In potem še naslednja stvar, ki jo lahko vidimo, je pa trenutna cena. Ne, to pomeni, samo malo, sedaj je cena 0,00001439 bitcoina, in to označuje ta rdeča črta. In kot vidimo tukaj, je ta rdeča črta prebila in takrat se je začel skok. In tudi tukaj je ta rdeča črta prebila in takrat se je začel zelo parabolični spon navzgor. Ne? Tako da, drage dame in gospodje, pričakujem, res iskreno pričakujem, da se bo v naslednjih dneh, mogoče danes, jutri, prihodnji teden, bo morda cena še malenko spadla ali pa morda tudi ne bo. In ko bo se ta linija prebila, lahko v zelo kratkem času, to pomeni v roku enega meseca dni, pričakujemo 1169% spon v primerjavi z Bitcoinom. Seveda, za katero kriptovaluto gre, vljudno vabljeni torej na spletno stran Kriptoklub, prijavite se in boste tam notri vas bo čakalo, torej tudi obvestilo, za katero kriptovaluto gre in sicer v naši zaprti Telegram skupini, no to je eden izmed signalov, katerega bom objavil, takoj ko bom posnel ta video. V glavnem, torej 1169% lahko pričakujemo, v primerjavi z Bitcoinom, ampak če Bitcoin pade, ne, nam ti odstotki ne povejo kaj dosti, oziroma niso v takšni meri, kot bi si želeli, recimo v primerjavi z evri. Če pa Bitcoin zraste na eno cono 16.000 ameriških dolarjev, to pomeni sedaj v tem trenutku, ko snemam ta video, je njegova cena približno 8.000 dolarjev in pričakujem, da bo Bitcoin zrastel na 16.000 ameriških dolarjev, to pomeni, da bo zrastel 100%, tako da imamo v bistvu tukaj dvojni dobiček. Ne? Prvič imamo v naslednjih nekaj, torej dnevih, tednih, si lahko obetamo dobiček v višini 1169%, zraven tega bo še pa Bitcoin naredil dodatnih 100%, ne? Kar od 8.000 do 16.000 je 100%, tako da bomo v bistvu imeli več kot 2000% dobička si lahko obetamo torej v tem trenutku, v kolikor pač nekdo z dolarji, evri, karkoli kupi Bitcoin in potem se seveda odloči za nakup te kriptovalute. Dobro, to je bilo to, upam, da je to razumljivo, kot lahko vidimo, oziroma če zaključimo ta del videa, lahko vidimo, da se zgodovina dejansko pri vsaki kriptovaluti ponavlja. Vsaka kriptovaluta ima neko določeno zgodovino in na podlagi preteklih dogodkov se lahko sklepa, kot smo lahko videli tukaj, prihajajoči dogodki. Ne? In seveda sedaj sem tudi na nek način prepričan, da jim bomo priča torej tudi tukaj. No, sedaj pa gremo pogledati zgodovino za sam Bitcoin in sicer bomo primerjali samo malo. Torej, primerjali bomo dve obdobji. In sicer prvo obdobje sedaj, torej tukaj zgoraj je cena
20.000 ameriških dolarjev. Drugo obdobje pa z leta 2013, ko je Bitcoin prišel do 1200 oziroma 1130 ameriških dolarjev. In seveda vsem nam je potem jasno, da je pa Bitcoin padel dol vse do 194 evrov, tako da to je bil kar en taki dolgotrajen, počasen padec. Ti obdobji bomo mi primerjali. No, sedaj že na prvi pogled, poglejte, drage dame in gospode, lahko vidimo, da gre za te vijolične črte tukaj ali pa te vijolične črte tukaj, nam kažejo nekak zelo, zelo podoben vzorec, nekakšen koridor, po katerem se je Bitcoin gibal. No, za začetek si bomo pogledali, kaj to dogajanje, si bomo tudi malo povečali iz leta 2013, ne, da bomo točno videli, za kaj gre. Torej, prva ugotovitev, gledajte sedaj, je naslednja. Ne. Torej, tukaj je Bitcoin dosegal vrh in padel je do sen. Če mi sedaj to obdobje pogledamo z Fibonacijem, recimo, da je Bitcoin začel svojo rast pri 12 dolarjih, to se je začelo tukaj in je potem prišel do sen gor, ne, da je to vrh. Poglejte, dokot je padel. Padel je v cono, ja, in sicer, samo malo, moment, torej tukaj med 61 in pa 78% popravka. Ne? To je zdaj prva ugotovitev. No, sedaj pa poglejmo to današnjo sliko, torej kjer se danes Bitcoin nahaja, oziroma pogledali si bomo, v katero cono je pa sedaj Bitcoin padel. Ok, samo malo, da to tak naredimo. Ok, tu pa lahko rečemo, ne? Torej, da se je pa ta spon Bitcoina do 20.000 ameriških dolarjev začel tu nekje, ne? Torej tu je bil tisti konec tega popravka, no in zmerimo, kaj se pa tukaj dogajalo, ne? Torej, kot lahko vidimo, je tudi tukaj Bitcoin prišel do tega, torej do te cone oziroma do 61% popravka. Torej, lahko kar nekak ugotovimo neko zelo, zelo, zelo veliko podobnost. No, to bomo sedaj zbrisali, te dve stvari, ne. In potem bomo naredili še en korak naprej. Gremo nazaj na leto 2013. Glejte, sedaj zadeva je sedaj tu takšna. Torej, ko je Bitcoin padel tu notri v to cono, v ta 61%, 78% popravek, se je takrat pa odbil nazaj. Ne? Torej, se je odbil nazaj, kot vidimo tukaj, je presekal to linijo, šlo je za nek lažen popravek in ta popravek se je tukaj končal na vrhu in potem seveda je zadeva počasi začela padati. Poglejmo sedaj z Fibonacijem, dokot je tukaj, torej Bitcoin se odbil nazaj. Ne? Kot vidimo, ne? Tukaj, drage dame in gospodje, je vrh dosegel, kje, gledajte, pri 0,78%. Ne? Torej, od tot je padel sen in potem je šel nazaj do 0,78%. Kje je Bitcoin danes? Če bi primerjal analizo tega dogajanja iz leta 2013, bi rekel, da smo danes tukaj spodaj. In da je ta pot tega popravka še pred nami. No, sedaj si pa pogledamo, torej leto 2018 oziroma danes, ne? Torej to pa smo sedaj tukaj. Ne? Sedaj bomo še to zbrisali. Poglejte, bomo potegnili ta Fibonacci, samo malo, da se nam ne bo to vse nekaj skupaj mešalo. Torej, od vrha bomo potegnili do sem dol. Rekli smo, da bo Bitcoin prišel do 78%. Ne vem, kje je 78%. Glejte, to je sedaj tukaj. Ne? To je tukaj, to je ta modra linija, no sedaj pa mi tu pogledamo, kakšna cena je ta. Evo 17.282 ameriških dolarjev. Torej, če nekako zaključim, drage dame in gospode, jaz pričakujem Bitcoin v prihajajočem času, v prihajajočem mesecu, še bomo tudi si pogledali, koliko časa bo to trajalo, da bo Bitcoin prišel do te cene.
pri ceni 17.282 ameriških dolarjev. Ta meja oziroma ta cena pa, ko bo Bitcoin prišel torej do te cene, nam pa sama po sebi ponuja dva možna scenarija za nadaljevanje. Scenarij številka ena je ta, ne, torej, da bo Bitcoin tu nekak prebil to in prišel do 7 in se bo potem od tega, torej odbil na, šel še više do nekje 25 tisoč ameriških dolarjev, 35 tisoč ameriških dolarjev, celo 100 tisoč ameriških dolarjev. No, temu scenariju pripisujem osebno približno 30% možnosti. 70% možnosti pa pripisujem naslednjemu scenariju in sicer temu, samo malo to, tega bomo pa označili za rdeča barva, da bo Bitcoin prišel v nekem trenutku, torej do te točke, mogoče za nekaj minut, nekaj ur, na kar se bo počasi odbijal nazaj, počasi vse do cone 3000 ameriških dolarjev, 2500, 3000 ameriških dolarjev. To so moja predvidevanja oziroma to so moja pričakovanja glede Bitcoina. No, poglejmo si sedaj še kolikem času pa lahko pričakujemo, da bo Bitcoin prišel do te cone 17.000 ameriških dolarjev, torej preden podam tisto sklepno misel trgovanja, torej predloge, kaj je potrebno početi v prihajajočih torej, dneh, tednih, mesecih. Pogledali si bomo, kako dolgo traja torej ta... čakajte samo malo, najprej bomo takole narisali. Narisali bomo en taki kvadrat, torej tukaj zgoraj je Bitcoin začel padati in recimo, da smo sedaj mi tukaj, kjer je pa Bitcoin prišel do tega svojega trenutnega dna. Od tot naprej, kot rečeno, torej pričakujem spon Bitcoina. Ne? Zdaj pa to prenesimo sem in kot lahko vidimo, ne, pričakujem torej stik za vrhom Bitcoina nekje približno v tem časovnem obdobju. Če sedaj narišemo eno takšno vertikalno črto, kdaj bi bilo to? To bi bilo okoli 29. marca oziroma okoli konc marca. To pomeni, da imamo nekje en mesec dni, sedaj pa ta sklepna misel, en mesec dni in pol pričakujem rast Bitcoina od trenutne vrednosti, pričakujem, da se bo povišala njegova vrednost za 100%. Med tem časom, drage dame in gospodje, pričakujem, da se bo trg obrnil. V zadnjem času, torej ko je bil Bitcoin, mi smo začeli z našimi nakupnimi signali, to smo začeli tukaj nekje, Bitcoin je ves čas, kot vidimo v zadnjih dveh, treh tednih, kolikor se pač mi družimo, v tej Telegram skupini je ves čas padal. Glejte, drage dame in gospodje, to je sedaj takšna zadeva, jaz sem srčno takrat upal, da se bomo pogovarjali o nekih dobičkih, ampak to, kar se v tem trenutku dogajalo, torej v zadnjih dveh, treh tednih, tu ni šlo za nekih kovanje od dobička, ampak je zgolj borba za preživetje, nič drugega. Namreč, ko trg raste, ne, takrat se ti lahko pogovarjaš o nekih dobičkih. In tudi, ko Bitcoin raste, takrat se ti lahko pogovarjaš o nekih dobičkih. Torej, sedaj v tem trenutku pričakujem, da bo Bitcoin pričel z svojo rastjo in sicer v časovnem obdobju naslednjega meseca in pol. In tako, kot bo rastel Bitcoin, bodo še bolj rastle tudi alternativne kriptovalute. Torej, to so moja pričakovanja. In seveda sedaj ukrep. Ne? Naša naloga v naslednjem mesecu in pol je ta, da iz trgovanja v trgovanje imamo na svojem računu čim večje število Bitcoinov. Se, če bo Bitcoin od današnjega dneva do v mesecu pa pol za 100% povečal svojo vrednost, bomo tudi potem na koncu imeli več evrov na svojem računu. Torej, to je naš prvi cilj za naslednji mesec in pol. Glede na pričakovanja, da bo Bitcoin torej zrastel, so tudi pričakovanja povezana s tem, da bodo še bolj rastle alternativne kriptovalute, ki so v tem trenutku močno podcenjene.
Tisti, ki ste z Bitcoinom, torej ki ste ga prodali nekje okoli 9000 ali pa 10000 dolarjev in ste ga kupili tukaj spodaj, ste lahko zaslužili 20%, torej ste lahko na nek način povišali svojo vrednost. No, več o tem v Telegram skupini, kjer sem malo prej tudi objavil en video, kako ste lahko povečali. Drugi dobiček je pa seveda iz naslova padca alternativnih kriptovalut, ki so primerjavi z Bitcoinom padle še bolj, nekatere celo do 30%. In če jih sedaj počasi pričnete kupovati nazaj, torej počakamo še malo, da Bitcoin naraste, da nam da tisti dokončni signal, da pride nekje na 8200 ameriških dolarjev, in če boste začeli te kriptovalute kupovati nazaj, boste zaslužili še dodatnih 30%. Torej, to je sedaj ta slika, ne, torej to trenutno dogajanje. Ampak pozor, ne, v tem trenutku, ko se Bitcoin nahaja torej pri tej zelo neugodni coni 7800 ameriških dolarjev, ne, moramo še pa vedno imeti tudi plan B, ne, da bo Bitcoin prišel do 5000 dolarjev, da bo Bitcoin in se potem od teh 5000 odbimalo nazaj in potem padel morda pa na 3000 dolarjev. Ni nujno, da se bo ta pot zgodila. Ampak glede na pretekle dogodke, tako kot sem vam na začetku videa povedal na tisti kriptovaluti, katero bom, torej ko bom ta video posnel, objavil tudi na naši skupini Telegram, lahko pravičeno pričakujemo, da se bo zgodil ta odboj nazaj, torej zgodovina se ponavlja, pretekli dogodki se ponavljajo in pričakujem v bližnji prihodnosti Bitcoin pri ceni 17282 ameriških dolarjev. Kaj pa potem? Potem se bo pa zopet pričela nova bitka za preživetje. Ne? Kako bomo pa takrat delovali? Takrat pa več ne bomo spremljali cene v Bitcoinih. Ne? Glede na, v primeru tega scenarija, seveda, da pride od 100 do 3000 dolarjev, takrat bomo pa spremljali ceno izključno v evrih. Torej, imeli bomo denar v evrih in občasno bomo vstopili na posamezni trg, ki, za katerega bomo ocenili, da nam bo v nekem kratkem časovnem obdobju prinesel 10, 15, 20, 50% profita. In potem, ko bomo profit dosegli, se bomo ponovno umaknili nazaj v evre. To bo delovanje takrat v tistem trenutku, ko bo Bitcoin začel padati. Torej, do takrat pričakujemo Bitcoin, rast Bitcoina, ne? In naš cilj je torej ta, da si iz trgovanja povečamo naše število Bitcoina, ki jih pač imamo na računu. Se bomo na ta način tudi povečali svojo vrednost v evrih. Dobro, upam, da je bilo to razumljivo, upam, da ste zvedeli kaj novega, drage dame in gospodje, zgodovina se ponavlja in tisti, ki se ne spomni svoje preteklosti, obsojen, da se mu zgodovina ponovi, to je taki strašen rek, ampak ok, držimo pesti za Bitcoin, da se pobere, jaz sem nekako optimistično razpoložen, kljub vsemu dogajanju in seveda želim vam lep preostanek današnjega dneva.